povabil Milana Bobenjaka z Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. To je naslov njegovega predavanja Gaj Marci Keller iz Flavijanskega municiplja Negrovin, torej do Novo Pokrškem, prispevek školstvu v antiki školstvu. Hvala. Ne se bom naredil samo na svete klasične teorije, pa bom predstavil tudi eno pomočno sredinsko vedo, ki je mogoče biti manj znana, naša pa je imel prvega učitelja v Sloveniji. In sicer je to epigrafika, ki se ukvarja z napisi na trdih podlagah, predvsem na kamnih, sicer pa tudi na drugih spomenikih, tudi na fragmentih keramike, na opečnejših imamo trajne širine grafite, tudi na freskah imamo kakve grafite. In eden od takih spomenikov je tudi tak, ki ga bom nazadnje predstavil. Najprej je bil pa poleg Novega pri Krškem, leta 1885, odkril ga je pa starinokop, starinaslovec Jernej Pečnik, ki je v sredine 80-ih let 19. stoletja po do svoje smrti 1914 izkopal številne makedonske grobove, čez 3000 grobov, kot sam pravi. Potem je izkopaval po celi Dolenjski, mi smo tam tudi na Dolenjski v okolici Ljubljane, bil je pa seveda nešolan arheolog, zato so ta njegova izkopavanja bila neke vrste roboglideraj, tako kot je direktor Dunajskega Slovenskega muzeja poimenoval. Skratka, on je sodeloval z Narodnim muzejem, pa to nebo današnjega Narodnega muzeja, Mandelskim muzejem Rudolfinu se takrat imenoval. Takratni kustos Karl Dešman se je z njim dopisoval in ohranjeno imamo pisma z teh izkopavanj. Sicer tega ni zelo veliko, a teh grobnih celot se ni dalo rekonstruirati takrat, ko so Sonia in Peter Patrun v 70 letih vlagati najprej. Nismo mogli rekonstruirati nobene grobne celote, lahko so pa pač naredila tipologijo predmetov, ki so bili takrat najdeni od tih do vseh mogočih. Tudi to niso bili vsi predmeti, ker so nekateri kvalitetni predmeti šli tudi na Dunaj, ker si tam obeti večji zaslužek. On je bil za to plačan. Imel je 11 otrok, takrat je bil poročen, pa tudi delo ga nisem imel, bil tudi uradnik v Milni na Brenskem, ko je tisto delo zanemalo, pa se ga potem vrtne službe, kot se je živelo samo s tem. Delo je seveda v glavnem poleti, je pa to, če bomo danes govorili, ta napis je našel 11. novembra 1885, potem je pa še to grobišče z Novega proti Bregom izkopalo še do konca decembra, ker potem še pošiljal Tišmanu najdbe in pa pismo. Njemu je zanimivo tudi še, da je ohranil tudi nekaj risk, ni žal grobnih celot, ampak tistih modelov, ki jih on izkopaval. To so bile gradiva hranjeno v arhivu Republike Slovenije, tudi ta razna korespondencija njegova s Dežmanom. In tam smo lahko nekatere podatke o teh spomenikih izsledili. Zanimivo je to, da je bil tam nagrobnik najden v enem grobu, ki je bil sestavljen iz kamnitih plošč in dve od teh so imele napise. Ta je bila kot pokol pravda nekega mladeča, tista manjša bila pa kot stranska zadnja stranica s tem, da je bil napis obrnjen na zemlji, šele ko so grobno celoto razvili, takrat se je doma tudi tisti napis. Lahko za to dobro. Sicer ni ta plošča, lepo, če bi bila to zdaj ena nagrobna stela iz interijera v Nemčiji, kjer je upodobljen učitelj in pa dva učenca Trske, pa sicer ne prisuje celega reliefa, so še dva učenca v vsake strani, to smo letali, kjer imamo puk, seveda tudi bolo, pa potem ta desni učenec ima še skrinjo, kjer ima ta pisanje
pribor. To je zdaj cela ta sfera. Tu so ta plemena, ki so tukaj na našem prostoru živela, seveda je tam Ridunom, Drnovo pri Krškem, tam na spodaj pred sotočjem Save in Krke. Na tem prostoru so živeli Rotobiki, keltski prebivalci. Imamo pa za Dolenjsko tudi veliko število keltskih imen ohranjenih. Skupaj jih je okrog 30, kar kaže, da so tudi, ki so si tudi postavljali spomenike. To je celoten ta prostor Novega Dunuma, Aper sega skoraj do Ivančne Gorice na zahodu. Sicer te meje med posamičnimi Alpi niso točno znane, je bilo pa najdenih vsega skupaj 200 napisov, za ožjega mestnega področja pa 50. Med tem je največ nagrobnikov. Pečnik je našel še nekaj fragmentov teh nagrobnikov. Večina so pa votivni napisi, tam je bila tudi beneficiarijska postaja, kjer so bili ti uradniki Ponavskega legata, ki so službovali kot neke vrste nadzorna policija. In so postavljali tudi v te žrtvenike v Medvedinu, ker je bila ta postaja. Bila je tudi carinska postaja, imamo dva napisa, kjer so omenjene dve osebi z grškimi imeni. Imamo pa še, tukaj so prenesene meje, Panonija, Novik, Regio Dekima, Dalmacija. To je pa ta antični zemljevid tabor Hojtingerjana, kjer so tudi razdragane posamičnimi postajami na tej cesti iz Zamona proti Ciski bodo navedene. To je pa ta napis, to je slika, služijo kot pokrov, kot rečeno, ima enostavno obliko nagrobne stele, kot neke vrste tempelj. Neobičajni so ti krogi, to je zelo redko, da so samo krogi, ponavadi so kakšne delfine, kakšna druga grobna simbolika, da ima ohranjen celoti ta napis, Gaius Marcius, Gaius Filius, Heiler, Praeceptor, Grammaticus, Alegrecus, Amorum Quinquaginta, Hixitus, Pompei Quinti Filia Respecta, Siviet Congi Viva Teki. Skratka, zelo enostavna nagrobna formula. Imamo rimskega državljana, ki je bil Gal Marci, Gaius sin Celer, to nam pove, da je imel rimsko državljanstvo, ni bil soobjenec, bil je pa Praeceptor Graecus, ali pa Praeceptor Graecus, to je to tega na tej višji stopni elementarne gramatike ali pa grščine. Ampak boja možno in jaz sem mislil, da bom zdaj lahko to malo razčiščil, ker sem se s tem napisom že pred časom ukvarjal. Takrat, ko je bil objavljen leta 1886, se je Simon Frankfurt odločil za Praeceptor Grammaticus, ko je bil pa v cilu, pa je postal spet Graecus, in tako je tudi do tesaura Lingua Latina v tem slovarju, kjer je prav za ta izraz tudi kot primer uporabljen, oboje puščeno odprto stavko, govori pa za oboje nekaj argumentov. Proti grškim učitelju bi govorilo to, da sam ni bil Grk. Navadi so bili grški učitelji služenskega izvora, ki so se mnogo. Ni bilo pa običajno, da bi učitelja na tej temni stopni učili oboje latinsko in grško slovnico. Po drugi strani je pa za tega gramatika bi govorilo to, da je v času, ko je ta napis nastal, to je bilo v konec 1. stoletja, začetek 2. Takrat je bil Nevidunum že mesto pod Vespasijanovem prestolu na Cipi, avtonomno mesto, in je verjetno bilo tudi javno šolo, kjer bi on lahko delal. Skratka, za te arhitektorje imamo v pisnih virih omenjeno, da so bili odplačeni od države. Seveda ima Praeceptor več pomenov, lahko je tudi nekaj vrste svetovalec, lahko je tudi privatni učitelj, ampak običajno so bili to učitelji v javnih šolah. Bil je star 50 let, ko je moral po nagrobniku postavljena njegova želja respekta sebi in pa konjih. Navadi so si ti Rimljani že zaživo postavili ta nagrobne spomenike.
on je pa takrat tukaj umrl, ker tudi ta formula Hixitus est tukaj drži, tukaj počiva. Tukaj je nekaj teh okrašav, ki nastopajo na etnografskih spomenikih. Pri teh potrebno povedati, da na latinskih je veliko besed okrašenih, s razliko od grških, kjer so vse besede izpisane, tam so tudi veliko manjše črke. V originalni so pa uporabljeni sistem okrašav, po katerih tako razpoznamo, za kakšen napis gre, recimo za dojmo je za pismanju z bogovomano, BMF, benemerenti fekit, zaslušnjeno. Bilo to postavljeno po osah Hixitus sunt, kosti počivajo tukaj, posit tibi teralive se tudi zelo običajno, ali pa memore eterne. Na grobnih potem so v častnih napisih v inhonorem ali pa pecunia publica iz javnega denarja, lahko je tudi pecunia sua ali pa desu, ketit. Pogosto je bila tudi okrašava tudi dekretu od Korjonu, to je slekomestnega sveta, teh imamo tudi nekaj iz Neviduna. Potem so pa na tej kotlini so pa Saprima ali pa Votum Solvetine smeri, to da je dal posvetiti zaslužnemu. Tu je še nekaj teh primerov napisov, recimo ta del je napis posvečen cesarju Trajanu, ki ga tudi posvetil ta mestni svet v dekretu Korjonu. Skoraj imamo pa njegovo literaturo iz leta 102. Na lesni strani je tudi zanimiv napis, ki je pa iz Celeje, kjer je pa vitez Tidvari Klemens, ki je bil cesarski tajnik. Bil je zelo pomemben tudi v teh nekomanskih vojnah in tukaj na teh časnih napisih so ponavadi celotno njegovo karijere teh osebnosti zapisali in tukaj imamo od tistih prvih vojaških služb, ko je bil načelnik menice v britanski ali vse do teh prokuratorskih funkcij v Mali Aziji, v Bernardiji in v Severni Afriki. Posvetili so mu pa to Civitas Treferorum. Potem je še en drugi napis pomembno, ki je tudi zanimiv, gre pa za samo delno ohranjeni napis, ker je ohranjen približno 1/3. Gre pa za nekega senatorja, ki je bil legat, cesarski legat, bivši pretore, da bi izvedel cenzus v provinciji Španije in pa član svečeniškega kolegija Quinta Kentirov Sakris Faciundis. So pa ta napis njemu posvetili Rotobe, ki so bili ta skupnost municipijom Razobegornice na to mesto, na javnem mestu publike, svojim patronom. On je bil očitno njihov patron, za te njegove zasluge smo potem postavili tukaj tak napis. Zakaj tega patrona omenjam, ker so bili nekateri učitelji, so imeli tudi svoje pokrovitelje, skratka, dobivali so denarne donative od patronov. Lahko so bili pa tudi sami patroni temu drugemu. Potem imamo tukaj še en napis, ki je pomenil enega viteza, ki je bil župan v Nevidunu, Lungirus Dikundu. To je eden od dveh, zato Lungir. In pa tudi prokurator v Bernani in pa v Afriki. Žal, ta napis je v celoti ohranjen, ker služi kot pokrov kozmotičnega sarkofaga. Še predtem pa so ga izogli na sredini, kjer je bil v uporabi kot pokrov kloake. Potem je še tukaj nekaj napisov, na katerih so ohranjeni tudi keltska imena. Predvsem ta prvi na levi strani Beko Kojonis, Amodum Trigenta, Hixitus Es, Albo Odionis, Vidus Epicidi, kot so odule Konungi, ki je naredil sebi in pa svojim ženi so oduli. Potem tudi Lev je zelo zanimiv, ki ima še te črte, ki si jih je naredil kamnosek, da bi lažje opisal črte. Cirus, Vrogi, Marit, Fidius, Vidus Epicidi, Maturnata, Admatonis, Anorum, Quadragintas. Skratka, 4 keltska imena.
Potem je še tudi spodaj levo je še eno ljudsko ime, ki je tudi zelo redko. Tukaj so bili sinhroni s Eskinko, koji so tudi te diftonge AE so zapisani kot AE. Skratka, vsi ti tri napisi so iz prvega stoletja, kar pomeni, da so takrat ti ljudje, ki so tam živeli, znali to brati, da so se tudi učili. Potem je še en napis, ki je pa izdan v Alžiriji. Mogoče nekaj od tega, ki je v Klesanem živu naskalo v Trenčinu na Slovaškem, je pa posvečen bogini Viktoriji. In sicer je posvetil vojska, ki je bila nameščena v Laboricijo, v Milite Svobodnost, potem koliko je bilo teh vojakov. Spodaj je pa ime Marko Valerij Maksimjan, ki je bil legat lige druge Djutrix, ki je poskrbel za to. Zakaj je ta napis? Pomembno je prepis Marka Valerija Maksimjana iz Platoviona, ki je omenjen tudi na tem napisu iz Zane v Alžiriji, kjer je pa naredena celotna njegova karijera. Gospoda Marko Valerij Maksimjanu, Valerij Maksimjani, ki primerali s Filijo, skratka bil je sin isto imenske osebe, ki je bil pontifex kolonije na Ptuju, potem bila Vites, potem je njegova vojaška karijera in pa spodaj tudi, da je bil legat te legije Segunda Djutrix, ki je prezimila v Laboricijo. Tu je zdaj ta ena slika iz sredine 19. stoletja, kjer so ostanki, ki so jih takrat izkopali na Ljubljani. Na sredini je do Novo brege, so pa tista na desni strani in ob tej cesti proti bregom je bil narejen ta grob, kjer je bila ta nagrobna plošča. Tukaj, kjer je to črno, tu ne bi bil forum. To so pa izkopavanja Petra Petruje v 60. letih 20. stoletja, ki je naredil skozi celotno vas sonde, ki so bile skoraj vse, ki je naletel na zidove in pa v strugi, nekdanje sovski strugi je pa naredil tako večjo sondažo, kjer je odkril te objekte, ki bi naj pripadali pristanišču ali pa forumu. Sicer tam ni prav veliko videti zgoraj, kjer je ta rdeča, to so še skladišča, ki so bila takrat odkrita. To, kar je zeleno naj bi bil forum in tista rdeča, v polno rdeči barvi je bil en mozaik. Sicer so pa še iz zračne fotografije vidne tudi strukture tukaj spodaj. To je pa slika, ki je naredil sin Janela Pečnika, Ivan Pečnik. Gre pa za fresko iz ene od teh nebidunskih grobnic, ki žal ni ohranjena, je pa ta slika v Narodnem muzeju, ki prikazuje tu voz za seboj. Tukaj imamo potem primer za grško ime, to je Fajdos, ki je taki slugici kulturi Severus Epilianus, ki je posvetil Silvanota žrtvenik, bil je pa sužen združenja carinikov, te ilirske carine. Potem imamo tukaj eno svinčeni ploščici, ki so bili najdeni v Ribnici, ko so delali avtocesto leta 2001. Na eni je omenjena Romula Anionis, tu ni čisto sigurno, če gre res za cestno postajo Romula, ki omenjajo nekateri itinerarji ali pa za osebno ime. Tu pri drugem napisu na drugi strani je pa kjersko ime Dolgja, potem je enota za težo v funtih, en funt in 4 punče, potem narod, ki se na ta razlaka še ena številka. Skratka, tudi na take, to so zelo drobne ploščice 2 do 3 cm, od tanke do 1 mm. Te so uporabljajo v obratih, kjer so izdelovali
obleke ali pa barva tkanine. Potem na to še ena pisem grškim imenom, ki je posvečen Jupitru Delfusorju ali Delfinskemu, ker je vprašava ne vemo točno, in pa geniju kraja posvetil, da je ta Zotikus, ki je bil namestnik v carinski postaji Bazileja, ki je bil osvobojenec, ki je bil sužen 2 Augustov, takrat sta bila 2 Augusta. Tukaj imamo grško. Grško ime teh grških imen je naredilo še nekaj. To pomeni, da so bili Grki na Pinčevsko oziroma na to, ki bi se želel učiti grško. To je še tisti napis, ki sem ga prej pokazal, ker ima 4 keltska imena. Potem tukaj imamo pa tako imenovano pseudo-ventrilo ime, kjer je rimsko ime izpirano iz keltskega imena. V prvi štici je Publius Martimarius Cartus, Nerto je keltsko ime, malo tudi, in potem so dodali samo močnico Ius in naredili rimski nomen ventila. Če se vrnemo zdaj še nekaj napisov. Najprej nam v tem, kako je pravo skoncirana šola in izobraževanje v antiki, poleg Plutarha pove Quintilian, je napisal Institutiones Oratoria, nekaj vrste priročnik za šolo retorike. Poleg njega je pomembno tudi svetovne vodilo o učiteljih slovnice in učiteljih dvorišča, Declamaticis et Rhetoribus. In pa še Quintilian je živel med 35, rodil se med 35 do 40 in umrl nekje okrog leta 100. Rodil se je v Španiji, bil je nekaj časa tam, vendar je kmalu prišel v Rim, kjer je nastopil tudi kot učitelj govorništva in kot sam pravi, po 20 letih učenja se je lotil tudi pisanja tega priročnika. Napisal je tudi Prokat govorništva, en manjši spis. Velja za največjega rimskega pedagoškega teoretika. V tem priročniku Institucione Oratorija podaja pregled rimske vzgoje in izobraževanja, ki se stavi svoj lastni koncept. Ta spis je bil do leta 1416 izgubljen. Takrat ga je odkril humanist Poggio Bracciolino, ki se enostavno samohvaden. Imel je potem velike vpliv tudi na humanistično pedagogiko. Quintilian je prvi omenil pomembnost neformalnega učenja, kot tudi, da je prosti čas prav tako pomemben za oblikovanje mladega človeka kulture, ki jih prebija v šoli ali v družbi pedagoga. Izenačuje splošni izobraževalni pouk sekundarne stopnje značilno fakta z grško paidejem, pri čemer je dokončno opredelil pomen zaokrožene vzgoje in pomenoval oblis doktrine krog znanosti. Za vzgojo morajo skrbeti že starši, že od začetka, predvidni morajo biti že pri izbiri dojel, služnjo in pedagogov, otroka se morajo ti govoriti pravilno imeti dober značaj, tudi že kolegica tudi prej omenila. Tiček naj se najprej uči grško, še da potem latinsko, vendar je treba paziti, da latinščina ne bo pokvarjena. Pomembno je tudi, da se otrokovega razuma ne prebremeni, da se ne začne zavračati učenja. Zato na prvi pouk poteka skozi igro. Trinja se z ustaljeno metodo navado poučevanja imen črk, še preden jih otroci vidijo, pa predlaga, da se jih učijo s pomočjo modelov. Quintilian je predvidel 5 stopenj svojega izobraževanja bodočega govornika, prva je predšolska,
Že pred obiskom šole naj se nauči grškega jezika, vendar pri tem tako, da materinščina ne bi trpela. Starši in pedagogi morajo kar se da pravilno govoriti, da otroku ne utrpijo napak. Potem je elementarna stopnja izobraževanja, pri tem se deček nauči predvsem brati in pisati. Quintilian priporoča počasno uravnovešeno branje brez napak, dobro in hitro pisanje. Vsebina naj bo moralno primerno, vsebuje pa naj tudi redkejše besede. Potem sledi sekundarna stopnja, to je prva stopnja višjega pouka, na kateri naj poučujejo posamezne predmete predmetnih učiteljev. Tu se naj ne uči zgolj gramatike, ampak tudi druge predmete, cetere artes. Ta stopnja naj se začne z glasbo in geometriji, učiti se mora tudi izgovorjavo javno nastopanje. Sem spadal še osnove začetki govorništva, primordia, dikendi, in med sekundarno stopnjo na tej nastopni ne bi učitelj govorništva, rektor, kljub temu pa Quintilian zahteva, da se pouk nadaljuje pri gramatiku, pa tudi pouk geometrije in glasbe naj se ne bi končal. Potem je še terciarna stopnja, to je velika retorika in jaz neke vrste visokega šolskega pouka. Na tej stopnji gre za poglobljen študij govorništva in poklicno strokovno organizacijo. Quintilian točno zagovarja šolanje v šolah in nekaj nas zagovarja kolektivni pouk in ne individualnega. Kot pomisleke proti kolektivnemu šolanju so takrat navajali, da šola kvari značaj, da se učitelj ne more tako posvetiti učencem kot individualno. Po Quintilianu pa je ena največjih prednosti šole možnost tekmovanja med učenci in s tem primerjava z drugimi. Zelo nasprotuje telesnemu kaznovanju, ki je bilo takrat običajno. Po njegovem prepričanju je smota, da se prispi le sužnjo. Zdaj tukaj zaključil skratka, če gre za učitelja gramatike ali grščine, ne morem reči. Imamo premalo delo teh napisov, ki izmenjajo tektorje zelo malo. To je tretji, ki je potem za Olinga Latine. Hvala za.